Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. V soboto 26. marca smo v celjskem gledališču spremljali zaključni večer letošnjih jubilejnih 30. dnevov komedije s podelitvijo vseh žlahtnih nagrad. Pa poglejmo, kako je bilo. Pred polno dvorano občinstva se je v soboto 26. marca zagrnil zastor nad letošnjimi jubilejnimi 30. dnevi komedije, ki so v knežje mesto ponovno prinesli tisto radoživost in sproščen smeh polnoštevilnega občinstva, kot smo ga bili navajeni pred korono. Res je, imeli smo polne dvorane, ljudje so bili zadovoljni, gostujoči umetniki in ansambli tudi, tako da ne bom rekla, da je šlo vse kot po maslu, ampak lahko bi bilo še slabše. Tekmovalni program festivala Dnevi komedije je v celjskem gledališču, potem ko sta zaradi bolezni odpadli prva in tretja predstava, potekal od 16. pa do 25. marca in je tako v tekmovalnem programu sodelovalo 7 predstav slovenskih gledališč. Tako smo spremljali SNG dramo Ljubljana s komedijo Nova rasa, Slovensko mladinsko gledališče AGRFT in društvo KUT s komedijo Paloma, Slovensko mladinsko gledališče s komedijo Pojedina pri Trimalhionu, dramo SNG Maribor s komedijo Pošta, SNG dramo Ljubljana s komedijo Škorpion, mestno gledališče Ljubljansko s komedijo Slamnik in domače SLG Celje s komedijo Kozlovska sodba v Višini gori. Žal nam je, da sta na začetku festivala odpadli dve predstavi, potem pa so stvari stekle tako, kot smo si želeli. Zelo sem vesela, da je naša predstava Kozlovska sodba v Višini gori dobila nagrado občinstva in se nadejam, da potem čez eno leto, da pač teh težav, kot smo jih letos še vedno imeli, ne bo več. Kakorkoli pa smo glavnino festivala izpeljali v celoti in zato je danes za nas poseben praznik. Na zaključnem večeru pa so kot običajno podelili letošnje žlahtne nagrade strokovne žirije ter nagrado za najboljšo predstavo po oceni občinstva, ki je vsak večer predstave ocenjevalo z oceno od 1 do 5. Vsak večer pa je občinstvo izbralo tudi igralca večera. To pa so bili Juri Zrnec v komediji Nova rasa, Tamara Avguštin v komediji Paloma, Ivan Godnič in Matej Recer v komediji Pojedina pri Trimalhionu, Žan Koprivnik v komediji Pošta, Saša Pavček v komediji Škorpion, Uroš Smolej v komediji Slamnik ter Barbara Medvešček v komediji Kozlovska sodba v Višnji gori. Nagrade, ki jih je podelila strokovna žirija v sestavi prevajalka Tina Mahkota kot predsednica žirije ter članici dramaturginja in kritičarka Kaja Novosel ter gledališki režiser Peter Petkovšek, pa so prijeli nagrado žlahtna komedijantka Tamara Avguštin za vlogi potnice in delavke v komediji Paloma, Brine Klampfer in Kaje Blazinšek v izvedbi slovenskega mladinskega gledališča AGRFT-ja in Kuda Krik. Nagrado žlahtni komedijant Stane Tomazin za vlogi umetnika in delavca prav tako v komediji Paloma. Nagrado žlahtni režiser Juš Azidar za režijo absurdno tragične komedije v norostih našega časa Pošta, drame SNG Maribor in nagrado žlahtna komedija po izboru strokovne žirije komedija Paloma slovenskega mladinskega gledališča AGRFT-ja in Kuda Krik. Naziv žlahtna komedija po izboru občinstva pa je z najvišjo oceno letošnjega festivala 4,5378 prijela predstava Kozlovska sodba v Višnji gori gledališča Celje v režiji Luka Marcena, ki je prijela tudi posebno omembo strokovne žirije. Kaj pa pomeni nagrada na celjskem festivalu odrskega smeha, pa smo se pogovarjali z nagrajenci, razen žlahtno komedijantko Tamaro Avguštin, ki je bila žal odsotna zaradi drugih gledaliških obveznosti. Mi je ogromno pomen, sem zelo počaščen in ne vem, sploh nisem pričakoval, tako da sem kar presenečen, ampak res hvaležen, da je to žirija prepoznala in da sem pač del te neke tradicionalne bere, no, komedijantov žlahtnih in ne vem, rad bi se zahvalil ekipi,
festivalu, moji soigravki, žlahtni komedijantki Tamari Guštin, pa tako res sem vesel. No. Čisto iskreno sem zelo vesel nagrade, mi veliko pomeni, ker sem še zelo na začetku, tako da sem zelo vesel. No. In za to, da je bila moja predstava sploh na festivalu, to pa še bolje. Vedno sem poslušala vse nagrajence, ki so rekli, ja, to je potrditev za delo, da nas je nekdo opazil, da dobro delamo. In moram priznati, da zdaj, ko sem v tej koži, da je temu tako, ne? Da v bistvu en proces, ki je trajal kar nekaj časa, v bistvu kar par let, ne? Je zdaj v bistvu dobil neko opažnjo, neko potrditev. In ja, in to je ful fajn, no? Pač lepo je in daje ti še večji zagon za vso delo vnaprej. No? V bistvu se mi zdi, da je nagrada občinstva za Kozlovsko sodbo še prav posebej dragocena, ker se mi zdi, da je komedija žanr, ki še posebej v gledališču, ki že tako ne more brez publike, še posebej ne more brez publike in brez živega odziva publike. Zdaj, Kozlovsko sodbo v Višnji gori smo primarno delali kot predstavo za mlajše občinstvo, za mlade, ampak smo pa že med študijem predstave ugotovili, da je v resnici tema, kot jo Jurčič zapisuje, univerzalna in aktualna v resnici za vse starostne skupine. Tako da smo izjemno veseli in ponosni ob tej nagradi, ker je fin občutek, če vidiš, da se publika zabava in da jih te Jurčičeve duhovite in inteligentne misli po tolik letih, leta 2022, še vedno uspejo dregnet nekam in sprožiti neke misli. In je imela žirija težko delo? Predvsem se nam je ves čas zastavljalo vprašanje, kaj dejansko je komedija, še posebej, kaj je žlahtna komedija, kaj je komedijsko, kaj je komično, kaj je smešno, kaj je duhovito. In v predstavah, ki smo jih videli na festivalu, smo v resnici videli vso to pahljačo in ves ta različni razpon, tako da mislim, da smo zelo dobro izbrali. Nagrajenci so nam nekaj svojih misli povedali tudi o celjskih dnevih komedije. Maja, se mi zdi, da je to zelo pomemben festival v tem našem gledališkem prostoru in da pač mogoče daj komedijo jemljamo malo tako, aha, sej pač, ampak se mi zdi, da je komedija žanr, ki ga je treba negovati, gojiti, tudi v smislu dramatike, pol odnosa z gledalci in tako naprej. In se mi zdi pač dnevi festivale komedije, da so pač nujni in potrebni. Jaz sem zdaj že drugič slučajno delam v celjskem gledališču istočasno, ko poteka festival. In že prvič sem po vsaki vaji večerni šel na pogostitev se družiti in tako. In mislim, da je cel slovenski gledališki svet zbran tu in da je to nekaj zelo pozitivnega in zelo lepega. Mislim, da je to nek praznik, ki ga omogoča Celje in celjsko gledališče in da je to zelo vredno, ker se tu srečujemo gledališčniki od Trsta do Ptuja. V bistvu sem ravno kak mesec nazaj razmišljala, kako je v bistvu škoda, da je ob vseh teh gledaliških festivalih, ki se dogajajo, v bistvu se mi zdi, da so in Borštnikovo srečanje in Teden slovenske drame in Dnevi komedije nekje približno istočasno izbrali svoje programe. Ne? In kako je v bistvu, kako sta v bistvu ta dva bolj resna festivala avtomatsko potisnjena naprej v ospredje. Ne? Dnevi komedije so zdaj mogoče pred začetkom dobili neko večjo pozornost, tudi v medijih pa to. Ne? In se mi zdi to ful škoda, zaradi tega, ker se mi zdi, mislim, komedijo je treba pač vzgajati. Meni se zdi festival Dnevi komedije v resnici izjemno pomemben za slovenski gledališki prostor, ker se mi zdi komedija v bistvu izjemno zanimiv gledališki žanr, ki se ga mogoče malo neupravičeno izogibamo ali pa mogoče včasih celo bojimo, zato ker je upravičeno v resnici mogoče en najzahtevnejših gledaliških žanrov. Se mi zdi pa pomembna zlasti v tem trenutku, no, ker je čas in svet v resnici neznosen in mislim, da je edini način preživetja v smehu, v tem, da se znamo smejati. Festivalske nagrade so torej podeljene, sami dnevi komedije pa so v vseh teh 30 letih postali pomemben prepoznavni znak našega mesta. Festival s tako dolgo tradicijo nekaj pomeni v slovenskem prostoru in Celju se tega festivala vsako leto znova veselimo, kajti na ogled so najboljše komedije vsakoletne produkcije slovenskih gledališč.
Po podelitvi festivalskih nagrad pa je na zaključku polna dvorana občinstva uživala v izjemnem nastopu stand-up komika Tadeja Toša. In Tadej Toš je v svojem humorno-satiričnem nastopu pod naslovom Spet Toš natresel kupico trenutnih aktualnosti in neumnosti našega vsakdana, katerim se je občinstvo od srca nasmejalo. Nam pa je povedal. Zgodbo Dnevov komedije generalno spremljam že odkar sem v gledališču in sem zmeraj vesel in počaščen, kadar imam priložnost nastopiti tukaj najraje res v zaključnem večeru, ki je že popolnoma osvobojen, pričakovan in vprašan. Tako da sem zelo vesel, da se je letos tudi tako izteklo, da sem jaz tu danes. Pa občinstvo? Občinstvo je v celi odlično, zmeraj pa tudi vzpostavimo eno tako, temu moram reči, fizikalno lastnost komedije, to je toplina, ki se vzpostavi v prostoru in v Celju, v celjskem teatru je vsled strukture dvorane in vsega skupaj zelo toplo vzdušje. Rad sem tu in komaj čakam, da se vrnem. Občinstvo je torej zadovoljno zapuščalo celjski hram boginje Talije. Ob njihovem odhodu pa nam je uspelo ujeti dva komentarja. Mislim, da smo zelo vsi uživali tole ob zadnjem dnevu. Smo se mi zdi, da nasmejali še najbolj. Tada je to še res enkratno speljal večer in mislim, da so se dnevi komedije končali v slogu. Dnevi komedije so bili letos res enkratni, pa po dolgem času, ko je bilo tujk zaprt, res odlična. Mi smo tudi srečo, da smo bili na Palomi, ko je dobila največ nagrad med vsem tem. Danes je pa Tadej Toš zmagal z svojim stand-up komedijo. Dejansko, čudovito, pa res lepo je bilo videti ogromno ljudi, da je prišlo gledati, da so uživali na smejanju obrazih, ko grejo ven. In res, samo enkratno pa pohvale organizatorjem, pohvale vsem nastopajočim, pa v končni fazi tudi publiki, ne? Se je mogla tudi publika to spremljati. No, zastor nad letošnjimi 30. jubilejnimi dnevi komedije v Celjskem gledališču je padel. V zadovoljstvo organizatorjev, seveda vseh nastopajočih gledališč in prav gotovo tudi na veselje občinstva, ki ga je spremljalo. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami in pa prav lep pozdrav do prihodnič.